Dobro jutro, dragi antikvizari in antikvizarke. Petek je in petku v tem terminu pripada točno to, kar se gremo ta trenutek. Radijsko mešanico znanja, razgledanosti, trivije in ugibanja. Dobro jutro, Uršela. Danes je na sporedu. Dobro jutro. Danes je na sporedu država, ki je ta teden v ustavo upisala pravico do splava kot zagotovljeno svoboščino. 780 poslancev za, 72 proti je bil rezultat glasovanja za upis. Moralni dolg do žensk so to poimenovali in to je torej povod za tokratni antikviz. V središču pa Francija. Pet podatkov o Franciji, torej štirje držijo, eden je izmišljen, kateri? 01475-2202, tole so torej podatki o Franciji. Listen very carefully, I shall say this only once. Podatek številka 1. Andora je parlamentarna monarhija, funkcijo dveh knezov pa tam opravljata člana ene od francoskih in ene od španskih plemiških družin. Drugi podatek. Francoska vlada letno podeljuje državna odlikovanja z imenom Medalja francoske družine. Prejmejo jo osebe, ki so z dostojanstvom vzgojile več otrok, 4 ali 5 za bronasto, 6 ali 7 za srebrno in 8 ali več za zlato. Podatek številka 3. V Franciji uradi vsako leto opravijo več 10 porok, v katerih je eden od partnerjev že umrl. Četrti podatek. Legendarne pariške gotske cerkve Notre Dame danes ne bi bilo več, če ne bi Victor Hugo napisal istoimenskega romana Notre Dame de Paris, pri nas torej Notre-Dameski zvonar. In še peti, zadnji podatek. Victor Lustig je bil eden najbolj znanih prevarantov vseh časov, Francoz. Znan je potem, da mu je dvakrat uspelo prodati Eiffelov stolp. 01475-2202, kateri od petih podatkov ne drži. Nič 1-475-2202, čisto na hitro še enkrat čez vseh pet podatkov, torej imamo Andoro, parlamentarno monarhijo, kjer imajo dva kneza in funkcijo tam opravljata člana ene od francoskih in ene od španskih plemiških družin, potem imamo medalje francoske družine, ki jo podeljujejo zlato, bronasto in srebrno, potem imamo poroke z mrtvimi partnerji, ki jih je več deset na leto v Franciji. Potem imamo Igoja, ki je rešil Notre Dame in imamo Lustiga, ki je dvakrat uspel prodati med drugim Eiffelov stolp. Jure iz Kranja pa prvi, ki ve ali pa vsaj upa, da ve. Dobro jutro, Jure. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro. Ja upam, da vem. Upam. Povejte. Jaz bi rekel za Notre Dame 4. Uh-huh. Kaj vas je tukaj zbegalo? Kaj se vam zdi podtaknjen podatek? Ja, ne vem, če bi šli na podlagi knjige, da ne bi bilo knjige podirati cirko, no. Kaj kar precej leta. Se mi zdi, da bi se sama podrla. Se ne bi podirali. Ja, Notre Dame de Paris je ena od najlepših in najbolj znanih gotskih cerkva na svetu, tako velja danes, ne. Zelo verjetno pa je ne bi bilo, če ne bi bilo Viktorja Igoja. Ne bi je bilo več. Več sreče prihodnice, temu reče Jure, temu podatku. Cerkev so začeli graditi 1163, 170 let so jo potem gradili, že v renesansi pa so na njo začeli gledati kot na nekaj nepreveč lepega in nepopularnega tudi. Ne? In potem je prišla francoska revolucija, ko je cerkev postala skladišče orožja, velik del sakralnih stvari so uničili. Leta 1801 pa so potem cerkev, ki niti ni bila več v takem stanju cerkve, torej vrnili katoliški cerkvi, ki kar nekako ni vedela, kaj bi z njo, zato je počasi razpadala. Ampak je pa cerkev točno ta, ne nasploh cerkev kot institucija, pa tudi gotika imela enega zelo velikega občudovalca v tistem času. Victor Hugo je bil to in začel je pisati knjigo, roman o tej cerkvi Notre Dame de Paris, Notre-Dameski zvonar pri nas. Roman je 1831 postal svojo zgodbo in liki tako popularen, da je kar naenkrat popularna postala tudi cerkev. In ljudje s podeželja so začeli hoditi v Paris občudovati Notre Dame, ne? In s tem, ko so obiskovalci iskali dele, kjer je Quasimodo skrival Esmeraldo, je Hugo dejansko cerkev rešil pred propadom. Moč in teža knjige. Ja, Quasimodo, Notre Dameski zvonar.
pa ne bi predstavljal prav cerkev, ne, ki je služil grd navzven, pa čudovit navznoter. Danes je pa Notre Dame v bistvu bolj obiskana znamenitost kot Eiffelov stolp v Parizu, kar je kar neverjeten podatek. Ne. Jure, hvala za klic. Ne bi si mislil. Hvala lepa, lep dan. Enako, srečno. Poslušalec številka 2 ima ime Robert. Ja, pozdravljam. Robert. Pozdravljeni. No, jaz mečken bom ugibal, ampak tako, mislim, da zadnji podatek sicer drži, samo nisem prepričan, če je bil on prodajalec Francoz. Zaradi imena in prijemka, Lustig? Ne, zaradi tega nekje sem nekaj prebral, ne zaradi tega. Sploh, da je bil, da je taval. Ja, tukaj sem vam potaknil na pamet nek podatek, ki sploh ne vem, ali drži ali ne. Lustig, to bi moral poprav pogledati, ali je bil res Francoz ali ne. Živel je v Parizu, no. Zna pa biti, ja, da je bil državljan Avstro-Ogrske. Je pa zgodba drugače drži, ne? Ja, to vem, da drži. Sam sem mislil, da se, dej, ker se Francije tiče, da gremo bolj tudi na to varianto. Na Eiffelov stolp. Ki je v Franciji, slučajno. Vem, kaj mislite. Ja, podatek... Zanimivo, da lahko povem nekaj. Povejte. Da se podelam eno zadevo za tega, moram na nočilenco pogledati, Joseph de Bourbon. Direktni potomec Ludvika 14. Ja. Vi? Sončnega. Kdo je to potomec? Ja, ja. A se reče čestitke? Ne vem, od takih genskih. Ja. Ne, si zabrat, gdje delo, zdaj še vam pride v torek, pomerne zadevo. Sam ne v Sloveniji, tukaj na dan. Ludvik 14. Podatek o njem pravi, da je toliko so se poročali med sabo, da... Ja, ne, zdaj tega. Lahko. Tako daleč ne gre družinsko drevo. Ne, ba je, so oni direktni potomci. Hvala, zdaj ne vem. Mislim, sam je to ni nobena hvala, ker nisem ravno ljubitel kaštih plemičev. To te sorte ljudi. Modre krvi. Ja, ja, imate prav, dobili ste me na laži. Viktor Lustig je bil... zelo usposobljen prevarant, rojen v Avstro-Ogrski, živel je pa v Franciji, tako da... Ampak podatek tega ne govori. Pravi, da je bil eden najbolj znanih prevarantov. Ne, mislim, da sem omenil, da je Francoz. Ja. Tako da dobil me tam, kjer me niti ni hotel dobiti. Robert. Robert, bravo, Robert. Od naslednjega petka ste sovoditelj antikviza. Ja, to bomo počakali, ker bomo še te 4 tedne tukaj, tako da je prijem doma. Vam priznamo zmago, ampak igramo potem pa še naprej, ne? Ker iščemo še en podatek. Tako, danes bo sta. Moja napaka. Skratka, fascinantna zgodba enega bolj razpitih evropskih prevarantov vseh časov, znanega tudi kot človeka, ki je dvakrat prodal Eiffelov stolp. Ne, Francoz, Viktor Lustig je svoje prevare izvajal v 20. letih prejšnjega stoletja po Evropi in ZDA. Leta 1925 je tako prvič prodal Eiffelov stolp in takrat se je v javnosti ravno začelo pojavljati to negodovanje nad visokimi stroški vzdrževanja že skoraj 40 let stare znamenitosti, kar je očitno izkoristil. Ne? Ja, pač... Za dober PR. Ponaredil je dokumente in nekomu prodal kot uradni posrednik vse skupaj in pobral 70 000 frankov, potem pa je izginil Pariza v Avstrijo in pričakoval, da gospod ne bo prijavil prevare zaradi tega, ker mu bo nerodno, kar se je res zgodilo in potem se je vrnil v Francijo in ponovil postopek in še enkrat prodal Eiffelov stolp. Je pa znan po še eni zelo znani prevari po romunski škatli. To je pa kaj? Ja, naprava, ki je naj bi bila naprava, no, ki je v 6 urah duplicirala vsak bankovec, ki si ga vtaknil vanjo. Vnaprej pripravljena prevara se danes zdi ne res smešna, ampak napravo je sicer težkega srca uspel prodati celo nekemu, tako, teksaškemu šerifu. In ko je ta ugotovil? Da je to prevara, ga je prišel do njega, mu grozil, ne, in Lustig je še enkrat uspel prepričati šerifa, da to ni prevara, ampak da zgolj ne zna uporabljati naprave prav, ne. Skratka, mojster svoje obrti, Viktor Lustig, živeč v Franciji, ampak rojen
v takratni Avstro-Ogrski. Robert, čestitke. Čestitke. Pokličite čez 10 minut še enkrat, da poberemo vaše podatke, vam pošljemo tudi vam nagrado. Saj sem še na vezi. Ja, no, super. Pustite podatke, mi pa pač odigramo do konca, ne? Ker dejansko je nek podatek nepravilen še vmes. Res je. Pozdravljeni, Robert. Ostali pa so torej Andora, parlamentarna monarhija, funkcija dveh knezov, en član francoske in en član španske plemiške družine in pa francoska vlada, ki podeljuje odlikovanja medalja francoske družine in še... Zlato, srebrno in bronasto. Tako. In še uradi, ki vsako leto opravijo več 10 porok, v katerih je eden od partnerjev že preminul. In še Tatjana, pozdravljeni. Ja, dobro dan. Dobro jutro. Spet pokličem malo, da vidim, kako bo šlo. Bom rekla Andora. Bravo, prav ste rekli. Čestitke. Nisem to čist. Tako sem je zdel... Ne spada v Francijo, ne? Ne spada v Francijo, ja. Ne, podatek je dejansko bolj bizaren od resničen podatek od same te trditve. Književina Andora je žepna državica v Pirenejih, to vemo, med Španijo in Francijo in je, tega pa ne vem, če vemo, ne, kondomini med Republiko Francijo in Urgelsko škofijo v Španiji obstaja od leta 1278, znana pa je potem, da je edina katalonska država na svetu in ko so Književino ustanovili, so vrhovno oblast, se pravi 1278, razdelili med dva kneza. Prvi knez je postal urgelski škof in še vedno formalno je. Drugi knez pa je postal grof Fuaja, to je bila srednjeveška grofija, ki pa ne obstaja več, njena pravna naslednica je pa... Francija. Tako. In s tem je francoski predsednik, trenutno še vedno Macron, da. Hkrati tudi eden od dveh knezov Andore. Je pa to neka formalna funkcija, zgodovinski ostanek, ker vseeno pa gre za parlamentarno monarhijo. Tako. Tatjana, bravo. Ja. Macron je knez, eden od dveh knezov Andore. Dobar. Ja, kakor za koga. To boste vedeli do smrti, ja. Zagotavljam. Ja, verjetno. Ja. Čestitke, pustite podatke pa pri... Pa se ne bo treba, a me bojo pa poručili še tudi po smrti, kaj... Ja, to pa imate, bo treba vprašati koga drugega, ki bo ostal za vami. Če se preselite v Francijo in je vaš mož na neki vojaški misiji, nekje v nekem zelo zapletenem območju, kjer se to lahko zgodi, obstaja teoretična možnost. No, dobar. Hvala za klic, Tatjana, pa lep konec tedna. Ja, se slišimo. Srečno. Govoriš o posthumni poroki oziroma nekrogamiji. Ja, grba torej, beseda. Ja, eden od zakoncev je torej že pokojen. Legalna pa je v treh državah na svetu, na Kitajskem, Sudanu in pa v Franciji. Seveda pod strogo določenimi pogoji. Začetki tega postopka sicer segajo v konec 50-ih let prejšnjega stoletja, ko je v Frežusu v Provansiji popustil jez, mal pa se. Poplavne vode pa so takrat ubile 500 ljudi in med njimi je bila tudi Andreja Capro, ki je bil... Med njimi je bil tudi Andrej Capro, ki je bil zaročen in tik pred poroko z Jeren Žodar in ta je potem takrat zaprosila Charlesa de Gaulla, da ji dovolijo, da se vseeno poroči in tudi s pritiskom medijev so ji dovolili, da uradno izvede poroko. In že nekaj mesecev zatem precedenčnim primerom je francoski parlament sprejel zakon, ki posthumno poroko uradno dovoljuje. To je zakon o zakonski zvezi, ki v 172. členu govori. Predsednik republike lahko iz resnih razlogov odobri sklenitev zakonske zveze, tudi če je eden od zakoncev umrl po izpolnitvi formalnih obveznosti za zakon in ki kažejo na njegovo nedvoumno privolitev zakon, vendar ta zakonska zveza ne pomeni pravice do dedovanja v korist preživelega zakonca. Torej gre res za poroko iz ljubezni, ja. Ne pa za kakšno koristoljubje, ne? Bolj poroko iz priznanja otrok, več sto takih prošen pride do predsednika republike vsako leto, ta jih potem predava ministrstvo za pravosodje, ta pa državnemu toživcu in na koncu jih približno tri četrtine tudi zares odobrijo, ne? Vseh prošen. Kot si prej omenil, pogosto gre za zaročenke francoskih vojakov, pa mame novorojenih otrok in podobno. Poroka pa velja tudi retroaktivno, se pravi od enega dneva pred smrtjo pokojnega zakonca, takrat uradno pišejo ta
datum. Je pa še to zanimivo, no. Obred poteka tako, da živi zakonec ne reče vzamem, ampak sem vzela in vse ostalo tudi v pretekliku, dokler vaju smrt ni ločila. En dan prej velja datum. Tako, in imamo še zadnji podatek, družinske medalje. Medalja francoske družine bi jo prevedli mi, ne? Odlikovanje, ki ga podeljuje francoska vlada v čast tistim, ki so uspešno in z dostojanstvom vzgojili več otrok. Podeljevati so jo začeli že leta 1920 z namenom odlikovanja mater, ki so rodile veliko otrok. Po reformi leta 83 pa jo lahko dobijo tudi očetje ali skrbniki, denimo najbolj znani bil katoliški duhovnik Per Mojet, ki je vzgojil 6 otrok, ki so ostali po smrti vdove, ki mu je pomagala v župnišču. Sicer pa je nagrada, kot govori podatek, v 3 stopnjah, bronasta za 4 ali 5 otrok, srebrna za 6 ali 7 ter zlata za več kot 8 otrok. Gre pa vedno za enostarševske družine, največkrat za vdove ali pa za nekoga, ki je prevzel vzgojo zapuščenih otrok. Ja, posamezni departmaji pa so tisti, ki kandidate predlagajo vladi. Tako, točno 9 ura. Hvala za sodelovanje v Antikvizu, danes smo imeli kar 2 zmagovalca. Nič, se slišimo prihodnji teden.